In nahajamo se pod kipo pred Anahite. Tamle so klopce. Tukle piše, da je nek cilj, ne vem česa. Tamle je še slovenski bivak, ki je bolj priporočljiv, tole pa Anahite. Tukle vidite v tistile skrinci je štempelj. Zgori so še ene dodatne klopce. Ampak drugače pa tale bivak bolj ena podrtija. In je bolj tako za bivakerat namenjen, verjetno, ne pa za prespat, ker so samo po tleh ene dile in ni nič postelj, pa tudi tako ni zaprt, zasteklen ali pa kaj tatska, ne. No, zdaj pa še pokažem noter. Evo noter. Tamle je en barski stolček, pa tukaj je ena marela. Take stvari so, ampak ni pa nič za prespat, pa en okenček je.